Bil sem sam fant, ki je imel družino, nekaj prijateljev, pa gameboja. To je bilo dovolj, da se nisem počutil osamljenega ali pa zdolgočasenega. Nikoli nisem imel posebnih finančnih ali pa zdravstvenih držav. Vsak let smo šli na morje. Sonce, pesek, plaža. Z bratrancem so se igrala na splavu. Brezskrbno, veselo in živo. Naslednji trenutek pa sem s pomočjo moje babice, zračne blazine in ostalih kopalcev prišel na kopno, kjer me je zaskrbljeno gledala vsa plaža. Zdravniku sem na pamet povedal domačo telefonsko številko. Spomin je bil v redu. Standardni zdravniški postopek je zahteval, da z očmi sledim prstu. Levo, desno, dol, gor. Gor ni šlo. Nekaj bilo narobe. Slikanje glave in prevoz iz lokalne ambulante na Pagu v bolnišnico na Celini v Zadru. Nisem smel zaspati med vožno. In pot je bila vijugasta bolj kot piton s prebavnimi motnjami. Ko smo prispeli, sem se takoj znašel pod kirurškim nožem, nezavedajoč, kaj vse se dogaja. Ko sem se zbudil iz mini operacije, sem ob sebi zagledal znan, a zaskrbljen obraz. Bila je moja mami. Pobožala me je po obrazu in mi zašepetala, vse bo v redu. Sledila je nova pot, tokrat daljša in počasnejša, bolj naporna in bolj utrujajoča. Prispeli smo na cilj. Klinični center v Ljubljani. Tako so me poslali v operacijsko sobo, kjer sem imel večurno operacijo. Potem sem se spet zbudil in še kar umotičen od vseh zdravil pa narkotikov, ki sem jih dobil, sem vse ob sebi zagledal dva, a tokrat bolj pomirjena znana obraza, ati pa mami. Vprašal sem jo, kaj se je zgodil. Rekla ste mi, padel so nezavest, imel si operacijo, imel si tumor na možganih, vse bo v redu, spočij se. Tukaj je slika moje glave in tumor je bil približen klele, bil je v velikosti manjšega jajca, pa zdravniki so rekli, da ba jaz sem bil 41. dokumentirani primer na svetu s to vrsto tumorja. Kaj to pomeni? To pomeni, da nihče ne ve skoraj da nič o tem, o tej vrsti in poslali so tumor tudi na raziskave v Leon v Franciji. Življenje se v trenutku obrne na glavo. Ni važno, kdo si, kje si in kaj si. Življenje ne izbira. Okrevanje za razliko od zahtevne operacije ni bilo težko. Najbolj boli psihičen šok, ki ga doživiš po temu. Zakaj jaz? Kaj delam narobe? Vedno pozdravim mimoidoče, vedno sem prijazen do ljudi, vedno pomagam ljudem v stiski. Po dvomesečnem okrevanju se življenje vrne v prej ustaljene tire. Šola, računalnik in prijatelji. Dve leti kasneje, na vrhu sveta, takrat najvišja stopnica na svetu, Burj Kalifa v Dubaju. Mami zazvoni telefon in po nekaj minutnem pogovoru vsa bleda prestop do mene in mi pove, da je prišlo do recidiva. To pomeni, da se je bolezen ponovila, da imam spet tumor na možganih. Strah, panika, solze. Zakaj jaz? Zakaj spet? Kaj hudiča delam narobe? Operacija je potekala brez zapletov in tokrat, ko sem šel dol v operacijsko sobo, sem se bolj zavedal dogodkov okoli mene. In ko sem prišel na operacijski mizi, sem ležel in so me anestezisti pripravljali, da bom zaspal. In so me rekli, no zdaj pa počasi preštej do 10 in boš zaspal. Jaz sem komaj tik preden bi zaspal, sem rekel, a lahko povem en vic. Anestezistka vsa vesela pač, olej fanta, star je bil 18 let, najde smisel za humor še tik pred tako pomembno operacijo. In jaz sem v tistem momentu povedal najbolj neprimeren vic, kar ga je možen. Rekel sem, kaj dela epileptik v diskaču? Pena party. Tokrat sem skozi vse skupaj spoznal nekaj novega, nekaj dobrega. Življenje te brcne na tla, življenje ti pod noge meče polena,
Ampak ni važno, pokaži, da si močen, pokaži, da se znaš pobrati in pokaži, da se znaš nasmejati, ne glede na vse. Life je lep. In če bi bilo to konc moje zgodbe, bi bil moj govor na TEDx-u ful prekratek. Zopet, 2 leta kasneje, ponoven recidiv. Tokrat se nismo odločili za klasično operacijo, ampak smo se odločili za obsevanje z gama žarki. Vse je potekalo v redu in že nekaj dni kasneje sem lahko s prijatelji obiskal Kranjsko noč in takrat sem tudi nastopil na Kranjski noči. Imel sem stand-up. In po par mesecih sem spet obležal. Tokrat so mi vtekali možgani. Ne vejo, zdravniki ne vejo zakaj, ampak tokrat je pustil posledice na men. Izgubil sem fino motoriko v desni polovici telesa, kot da bi me prerezal na pol. V desni polovici fino motorika je dosti slaba. Ne čutim več dober, pač to nič. Konstantno me zebe, konstantno mravljince v desni polovici. 2 meseca sem bil v rehabilitacijskem centru v Ljubljani v Soči. Na začetku nisem mogel dvigniti prazne ponve, ker sem zgubil svojo moč v roko. Še zdaj, če nosim copate, konstantno desnega zgubljam, isto papuče. Res. Ampak kaj počnem sedaj? Nič. Z nasmeškom na obrazu vem, da je life lep in da, čeprav včasih nepošten, ga ljubim. Spoznal sem najboljše prijatelje, kar jih je možno spoznati. Najdel sem 2 hobija, ki meni in drugim prerišeta nasmešek na obraz. To sta improvizacijsko gledališče pa stand-up komedija. In bila je ena prigoda. S pozitivizmom in humorjem želim navdihniti ljudi. In bila je ena prigoda, ko sem ne toliko veliko časa potem, ko sem obležal, ko sem vtekal možgani in sem dobil zdravila. In te zdravila so bila ful močna in sem se v roku 1-2 meseca zredil za 10 kil. In sem bil, pa ves ta balast je šel v trebuh, v vrat in v lica. In v facu sem bil res v krogu. In bili smo na eni improvaji, ki je en kolega imel ene žočilne gumije v obliki tenis žogce. In vsem jih je ponujal, vsi so vzeli in sem še rekel, daj še mene enega. In mi ga je dal in takrat je drug kolega prebil, ej, Kristjan, a boš to zdaj už za poj spravil, tako kot hrčki? Včasih te življenje brcne, udari in še plune po vrhu. Ampak ni važno, kje si, kaj si pa kdo si, pač pokaži, da se znaš pobrati, da ni vsega konc. In življenje lahko ti zada udarc na področju posla, na področju odnosov, na področju zdravja. Slednje je tisto, ki ga moramo najbolj ceniti in na katere bolezni se da pozdraviti s tabletami, druga je z operacijo, spet tretje so neozdravljive in z njimi živimo celo življenje. Ampak življenje je lep in ne glede na to, koliko je črna situacija, v kateri se znajdete, vedno se najde v vsake situacije vsaj kanček humorja, ki ti pomaga skozi to. Life je lep. Hvala.